Oglejmo se zdaj, kako bi tole rešili z matematiko, ker pa ni nič tako novega, pa si mogoče samo pogledamo kodo, da ne bomo vse še enkrat programirali. Se pravi, tele celice so podatki problema v konsistentnih enotah, newtoni pa milimetri. Po ta prvem pristopu, če rešujemo, pravimo funkcijo dsolve, v vektorju napišemo vse enačbe, se pravi diferencialna enačba problema. Drugi krogen pogoj, ko smo se ga izpeljali, rešujemo za funkcijo u od x, neodvisna spremenljivka pa x. In tole pa prepišemo zdaj rešitev. Tako, ker imamo že v spominu podatke in matematika to že vse ostavlja noter, če bi pa zbrisali spomin, pa pognali samo to celico, pa matematika vrne v bistvu simbolno funkcijo. Če bi to šli sami na roke reševati, bi v bistvu prišli do takega izraza. Če bi si še to izpisali. V trenutku, ko poženemo še podatke, pa shift enter, če zdaj še enkrat to poženemo, v bistvu matematika noter ostavi te številke. Tako, v končni, recimo takole začunali, se pravi, če bi hotel definirati, v končni je, bi dobili vrednost. Če zrišemo pomik, pravi plot u od x, x teče od nič pa do l, označimo še vsi, dobimo nek takle graf. Se pravi, pomik je pozitiven, to pomeni, da se vse točke premaknejo v smeri koordinate x. Če bi pomik negativen, pomeni, da se točka premakne v nasprotni smeri x. Definiramo še notranjo osno silo, zdaj n-ja ne smemo uporabiti, ker je že rezerviran, to rečemo recimo na s, prek te relacije, gre to od x, in pa recimo še to zrišemo. Tule smo na koncu uporabili še tole funkcijo filling axis, da nam obara ta del grafa. To je to. Če bi reševali na drug način, pravi na ta po drugi poti, bi štartali tako, da definiramo nastavek, v novi, da ne bomo prejšnjega povzeli, definiramo nastavek za rešitev, takole, pa uporabimo funkcijo solve. Prvi roben pogoj, drugi roben pogoj, rešujemo za ti dve konstanti. Kaj v tej vrstici naredimo? Vzamemo tole že tole funkcijo, se pravi, to isto, kot da bi tole prepisali tole noter. Takole. In gremo iskat sem noter, se pravi, tole je rešitev tega sistema enačb. Če pa tole poženemo, rešitev tega sistema enačb je tole, da najde, koliko je c0 pa c1. In tole zdaj rečemo, zamenjaj te vrednosti, ki jih najdeš tu noter, jih zamenjaj v tem izrazu. In on najde c0 pa c1 in jih zamenja c0 s to številko, c1 pa z nič. In dobimo tale izraz, se pravi, to je tole. Da to deluje splošno, pustimo tlele kar tole. Tako. In pa še zrišemo to funkcijo, dobimo isto kot skoraj.